Mladinski kulturni center je nov projekt, vredno skupaj je skoraj milijon evrov, ki bo dodana vrednost kulturnemu stvarjanju in dogajanju na Vlaški Slatini. Skozi ta projekt smo zagotovili posodobljene prostore za mladino v Vlaški, zagotovili smo prenovljene prostore v samem kulturnem centru, nabavili smo novi klavir, v celoti zagotovili klimatizacijo prostorov v samem objektu, prenovili kot in nabavili tudi audio, video, opremo in še bi lahko našteval. Torej vse to v prid kvalitetno odvijanje prireditev v našem mestu in v zaključku lahko le rečem, da imamo posodobljen oziroma sodoben kulturni objekt v mestu, v katerem se lahko zdaj odvijajo vse stranske prireditve. Sestavni del tega celotnega projekta je tudi zagotovitev dodatnih parkirišč, za katere smo se odločili, da jih zagotovimo tako imenovanje parkirne hiše. Teater, kot jo bomo poimenovali, dodali bomo 45 novih parkirnih mest, projekt bo zaključen v jeseni letošnjega leta.